Hvala lepa. Tisto vprašanje, 50 sem bil letos. Na najte preč računali. Na tri vprašanja bomo poskušali odgovoriti. Zakaj Sikris? Zakaj novi Sikris? Kam naprej? Zdaj, za začetek bomo pa postavili nekaj izhodišč, samo da bomo skupno platformo postavili, da se bomo pogovarjali o stvarih, da ne bomo govorili, kak je bilo rečeno, RRS je bil malo drugače izgovorjen prej. No? Torej, Sikris je informacijski sistem o raziskovalni dejavnosti v Sloveniji. Poudariti je treba, da je nacionalni sistem. Večina takih sistemov po svetu so univerzitetni sistemi. Zdaj pa, v Sloveniji je takšna situacija, da za podatke, se pravi za vnos podatkov, skrbi agencija za raziskovalno dejavnost. In ti podatki se potem dnevno prenašajo v Sikris. Sikrisov namen pa je, da te podatke javno predstavi. Se pravi, zdaj že smo blizu tega, zakaj Sikris. Zdaj sem si pa kar sposodil nekaj besedil Francija Demšarja. Prej Sikris, javna objava podatkov, transparentnost. Demšar je postavil to definicijo, ne vem, če je on, no, ampak transparentnost je ena olomljena korupcija. Franci Demšar je bivši direktor RRS, bil je tudi minister za obrambo in on je enkrat govoril o eni zgodbi, kjer je povedal, ko so se pogovarjali, ali so programi in projekti ministrstva za obrambo si zaslužijo oznako tajnosti ali ne, vsakemu je dokazal, da ne, in tudi vsi ti programi in projekti so mogli biti javno objavljeni. In na transparentnost je Demšar rekel, v kontekstu znanosti lahko gledamo iz dveh zornih kotov. Eno je javnost raziskovalnih rezultatov, drugo pa je transparentnost znanstvene politike in postopkov povezanih s financiranjem znanosti. Bomo še malo pri Demšarju ostali, ker je par dobrih stavkov še napisal. Bom kar povzel. Na polju javne uprave in javnih politik, ker doseganje dobička ni osnovni cilj, težko govorimo o dobičku ali ekonomskem uspehu kot merilo optimiziranja učinkovitosti. Zato je ravno transparentnost in iz nje izhajajoči pritisk javnosti dejavniki povečuje učinkovitost. In z omogočenim dostopom do vseh rezultatov dela se namreč povečuje latentna kontrola javnosti nad porabo javnega denarja. Zdaj pa, transparentnost. Uveljavljanje transparentnosti se kaže na štirih področjih. Transparentnost instrumentov, zdaj bomo to malo prevedli, da točno eno področje, o katerem se bomo zdaj pogovarjali, in sicer projekti in programi in kako so financirani. Transparentnost instrumentov na področju, pač na tem področju, govori o tem, kaj se bo upoštevalo pri, se pravi, govorimo predvsem o bibliometriki, kaj se bo upoštevalo pri programih in projektih, ko se bo odločalo, kateri program ali projekt bo financiran ali ne. Transparentnost postopkov govori o tem, kako se bodo te, se pravi, kako se bo, se bo ti parametri obravnavali, neka pravila. Transparentnost financiranja seveda je važno potem, ko je projekt ali program že sprejet, da bo financiran, in pa transparentnost raziskovalnih rezultatov. Zdaj, na te točki sem mislil imeti kar iti v Sikris, ampak sem zaračunal potem, da ne bom prišel skozi, pa sem si kar pripravil nekaj izsekov iz Sikrisa. Pa bom kar, upam, da se kaj vidi, gre samo za sliko zdaj, bom zdaj tole predstavitev za enega programa kar združil s tem, da bom še na hitro povedal, kakje so novosti v novem Sikrisu glede na staro verzijo. V levem delu vidimo filtre, ki nam pomagajo pri iskanju. Potem končno smo dodali v iskanje autocomplete, ne vem, kako se reče te funkcionalnosti v slovenščini. Potem podrobnejše iskanje smo izboljšali, pa eno novo smo vedli. To je bilo ravno prej bilo govora, kaj pomeni število publikacij, da nekaj pove. Ne? Se pravi, tale zadnji stolpec v rezultatih iskanja, tam počrtano na desni strani, govori ta podatek o številu vseh publikacij, vseh raziskovalcev, ki sodelujejo na projektu oziroma programu. In zdaj, te podatke smo tudi dnevno začeli pretakati v Sikris iz baze COBIS,
in čisto za vse raziskovalne entitete. Zdaj pa gremo na predstavitev določenega programa, bomo še tu povedali najprej samo novosti. Se pravi, program ima neko programsko skupino ljudi in ti ljudje skupaj ustvarjajo neko bibliografijo. In zdaj, kar je novost, je to, da smo to bibliografijo predstavili v okviru razdeljeno po tipologiji, pa potem s temi kliki na povezave lahko pridemo do, seveda, do bibliografskih zapisov v COBIS-u. Ena izmed novosti, ki so še, pa zdaj tu niso bile prikazane, so tudi, recimo, da število citatov je grafično tudi predstavljeno, pa tudi posamezni filtri pri iskanju se izpisujejo v obliki grafikonov. Zdaj pa gremo na te štiri vidike transparentnosti. Čisto na dnu, ko piše programski razpisi, je na predstavitvi posameznega programa zajet prvi vidik transparentnosti, transparentnost instrumentov. Programski razpisi predstavljajo neko obliko posnetka stanja na določen datum, vsebuje pa podatke o tem, pač neke bibliometrične podatke in ti transparentnost instrumentov govori o tem, kateri podatki naj bojo tu noter zajeti. To samo posnetek stanja. Zdaj pa kaj se bo obravnavalo, transparentnost postopkov je opisano na povezavi višje na ARRS-ovem pravilniku. Ta pravilnik določa, na kak način se bodo ti bibliometrični podatki obravnavali in tu noter so potem pravila, seveda, ko se odloča, kateri projekt bo financiran, kateri ne. Zdaj pa, ko je enkrat projekt ali program sprejet in je potem seveda prikazan v SIKRIS-u, je financiran, imamo zdaj podatek levo zgoraj, 2,38 FTE v tem primeru. FTE pomeni full time equivalent in ta oznaka, spet če gremo v pravilnik pogledati, se da prevesti direktno v finančna sredstva. Se pravi, imamo že tri vidike zajete v sami predstavitvi programa, zdaj če bi še se zaskrolali nižje, bi pa dobili še tako sliko, čisto na dnu imamo najpomembnejše rezultate predstavljene v obliki zaključnih, mesnih, pa tudi letnih poročil. Zdaj v tem primeru je zdaj predstavljeno, recimo, so mesna poročila, pet jih ponavadi oddajo, gre pa samo praktično za znanstvene članke z opisom in COBIS ID-em. Pravi, to so transparentnost rezultatov. Zdaj gremo na naslednje vprašanje. Zakaj novi SIKRIS? Sistemi na ARRS in spletne bibliografije so zapustile okolje VMS iz nam bolj ali manj znanih razlogov, aplikacija SIKRIS pa Microsoftovo okolje. SIKRIS je prenesen na enotno okolje, v katerem so prenovljene vse nove aplikacije iz Zooma, DCOBIS, C+, in prenova SIKRIS-a je sestavljena iz treh ključnih sklopov. Prvo je prehodno odprto kodno okolje. To pomeni, da smo program napisali v programskem jeziku Java, teče na aplikacijskem strežniku Wildfly, ta teče na Linuxu, podatkovna baza je tudi odprtna kodna baza Postgre. To je za prvi vidik. Zdaj pa SIKRIS smo omenili, da se napaja s podatki iz ARRS-ja. In del te prenove je seveda tudi posodobitev vseh teh prenosov podatkov iz ARRS in bibliografij. Tretji sklop te prenove pa je bila posodobitev spletnih storitev. To pa je tisti segment SIKRIS-a, ki omogoča dostop do podatkov SIKRIS-a drugim aplikacijam. Zdaj to lahko preskočimo, ker smo že tam na hitro pogledali nekaj novosti v SIKRIS-u. Zdaj pa še sledi za ena zgodba, da samo predstavim to sliko, ker zdaj ta slika se bo ponavljala še na nekaj naslednjih slik. Drsnice so bili to. To je recimo zdaj stanje, posnetek stanja leta 2000, ko je deloval še stari SIKRIS, ko so zgoraj levo je ARRS še deloval na operacijskem sistemu VMS, njihov informacijski sistem in bibliografije prav tako. In zdaj ti podatki so se iz VMS-a dnevno prenašali in iz ARRS-a in iz bibliografij
v obliki na tak način, da so se tvorile tekstualne datoteke in te se potem uvažale v Sikris. Zdaj pa podobna slika, stanje 1. januar 2022. Kaj se je dogajalo? V januarju oziroma v letu 2021, mislim, da pa da že prej, so na ARRS-u pričeli z prenovo njihovega informacijskega sistema. Posledica, ker pač stvari niso tekle gladko, je bilo to, da so se projekti praktično januarja 2021 nehali prenašati. Podobno se je zgodilo z podatki mentorstev, smo sicer v oktobru 2021, 1. januarja 2022 pa so na ARRS-u strežnik izključili. In potem je bila taka tišina. Ne? Zdaj pa kaj je bilo v ozadju že narejeno? 1. aprila 2021 smo začeli z prenovo Sikrisa. In bom rekel, z zelo dobro ekipo smo že precej daleč spravili aplikacijo do tega termina 1. januarja 2022. Ni pa bilo še nič kaj dosti narejeno glede novega prenosa. Zdaj pa, zelo zagnani in izumovi sodelavci, ne, zahvala vsem, in tudi kolegi na ARRS-u in nadure in vse, in pol delo in kar nekaj, mislim, zelo dosti dela, no, smo prišli do tega. Do 28. februarja, do takrat smo bili malo tiho, ker ti podatki se niso ravno prenašali v Sikris, kot bi se morali. No, 28. februarja smo izdali novo aplikacijo Sikris z vsemi tistimi novostmi, ki so omenjene, tudi za tem, da so se v Sikris po novem prenašalo to v desnem kotu napisano, število publikacij za čisto vse entitete dnevno v bazo Sikris. In pa, kar je najpomembnejši del, da so se začeli podatki o raziskovalcih, organizacijah, skupinah in mentorstvih prenašati iz novega ARRS-evega sistema preko te modernejše REST komunikacije, REST, preko REST storitev. Kje smo danes? Ok, imam na uro. To je današnje stanje, danes. Kaj se je zgodilo v tem mestnem obdobju, je to, da so tudi bibliografije prešle na novo platformo in tudi bibliografije dnevno, ko se prenašajo podatki o številu citatov in teh točk vrednotenja, se tudi ti podatki prenašajo preko REST storitev in sicer citate smo, ta prenos podatkov za citate smo omogočili julija, točk vrednotenja v septembru, ta mesec pa smo iz ARRS-a začeli pretakati tudi podatke o projektih. Na to je prvi velik korak bil. Zdaj pa smo že pri zadnjem vprašanju, kam naprej. Naša ideja je, da bi podatke o raziskovalcih, organizacijah, tam desno, skupinah, mentorstvih in opremi, da bi se ti podatki direktno vnašali v Sikris in bi se tok podatkov obrnil. Torej, Sikris bi skrbel za te podatke, podatki bi se ti prenašali v ARRS, za projekte pa poročila bi pa ARRS skrbel kot dosedaj. Zdaj, to je malo politike odzadaj, kak bo, pa kaj od tega bo recimo omogočeno, ampak ene stvari pa smo se že lotili, malo je že Miran predstavil prej, oddaja članka PDF, zgodba gre pač tak, da se raziskovalec prijavi v Sikris in odda članek v polnem besedilu. Na drugi strani ga odda knjižnici oziroma nekemu knjižničarju, s katerim je v neki komunikaciji, tudi neke osnovne metapodatke odda in preko tega mehanizma potem se članek vpiše tako v bazo COBIP, tako tudi polno besedilo v nek digitalni repozitori, v COBIS recimo. Ne? Zdaj, to sem si sposodil od Bojana, to je iz enega prvih sestankov na to temo, tako da to, ta segment je že stekel, to je, ko smo se pogovarjali, kako bi to realizirali, bo pa kar kompleksen proces, ne bom niti v detalje se splušal, niti ne poznam vsega.
Evo, zdaj sem čist točen. Zdaj pa tak, ker vem, da je vprašanje bolj težko, pa si bom sam zdaj vprašanje postavil, pa bom na njega odgovoril, pa bo, če bo še mogoče kdo htel. Zdaj sem čist na koncu. Vprašanje pa je, kaj pa z ostalimi krisi, ne? Kaj je z bratranci Sikrisa v ostalih, pač v mreži, ko bi snet. Zdaj odgovor je to, ne? To je zdaj kar že predstavljena testna verzija za srbski kris. Jaz računam, da konec decembra, v januarju, bomo Srbijo začeli, pa bo srbski kris izdan. Tako da, če še kako vprašanje, prosim, drugače pa hvala. Prvi smo imeli dve vprašanje, tudi zdaj jih lahko imamo. Ja, kar se nič, lahko dvakrat, ni problem. Hvala, spet jaz, Petruša Miholič. Tam je že Miram pokazal, kako bo raziskovalc se prijavil pa odal, ne? Članek pa pride do knjižničarja in to. Kako bi zdaj to povedala? Trenutno, ne, tam, kjer delam, raziskovalci zelo poenostavljeno pošljejo, ne, v knjižnico, brez kakšnega obraza, ali pa bil sem na tej konferenci, pa link, ne, in on ne želi karkoli več imeti s tem. On je opravil svoje, on je objavil članka, ne želi več kamorkoli ga dajati. To preloži na knjižničarja. Mislite, da vam bo uspel, oziroma da nam bo uspel, da bojo oddajali prek... Ja. Hvala. A kdo piše zapisnik? Bom povedal samo zakaj. V Sikri se vsako leto piše 1000 novih raziskovalcev in ti raziskovalci želijo imeti svojo bibliografijo urejeno in imajo nek razlog, da pridajo v Sikri, ker bi verjetno radi kandidirali zraven na teh projektih in programih, da pridajo do javnih sredstev, ne? In mnogi od teh so čist sveži raziskovalci, koma na začetku poti, ampak nekaj že ima narejeno in si želijo urediti bibliografijo. Mislim, in na tak način bodo hitreje do tega prišli. Ne? Ja. To je en sklop. Nekje pa moramo začeti. Ne? Pa imamo še raziskovalce v tujini, ne? Ki tudi mogoče po 10 letih delovanja tujini za polnim naporom del hočejo priti na, se zaposliti recimo na eni univerzi v Sloveniji. Ne? Pa verjetno bomo še kak v začetku našli en tak tržno nišo, preko katere bomo vstopili, pa mogoče zacveteli. Lahko pa to brca v temo, ne vem. Jaz imam občutek, da ne. No, da, ja, sej, upanje umre zadnje, tako da upajmo, da bojo. Ok, hvala vam.